Pripravili smo se do Simobila, živa fantje in dekleta, pozdravljeni v digitalijah. Tokrat poročilo z terena. Pate, call center ni v tej stavbi, ampak je nekje drugje. Najprej gremo pa iskat en gadget, en nov telefon. Hvala lepa, ne čaka paketek, ne? Nexus, jaz sem vedel, da bo! Nexus! Hud. Ok, call center. Tule sem v tako imenovani naročniški službi, kot si tule uradno in pravilno rečejo, ne call center. Naročniška služba. V bistvu se nahajam v centru Simobilove pomoči uporabnikom. Ujel sem Nejca. Živo Nejc. Nejc je vodja naročniške službe, sem prav rekel? Vodja skupine v naročniški službi. Ok. Naročniška služba, to je v bistvu, kadar pokličem, ne, po pomoč, se me povežejo sem. Moram malo preveriti, če so vas dobro postregali, pač ker kontroliram. Zdaj, da sem njih uletil tale, a vam kaj časa kradem, da se upravičujem. Moram vas vprašati zaradi kontrole. Ali so vam ustrezno razložili, ali vam je zdaj vse jasno? In če boste seveda še vedno si mobilno naročnik. Nasvidenje. Ne pa res rekla, ampak... Res stranka je rekla, lahko še karkoli, ampak ne pa intervju. Živjo. Biljana? Ja? Kaj je to? Kaj je to? To je taza, na kateri sodelavci eni druge motiviramo. Aha. Spodbujamo, pišemo dobre misli. Pa za dom smo tudi eno dato pripravili. Tukajle, ne, vidim svoje ime. Tako. Ampak vidim, da ne odgovarjajo samo na klice, ampak tudi odgovarjajo na e-maile. Tako je. Na polno so zaposleni. Tako je. Odgovarjajo na e-maile, potem imamo državno mrežo. Se pravi, so agenti del tudi te skupine. Drugo vprašanje, ki me najbolj mori, je pa ta, a mi lahko zrihtate tole? Vklopke. Lepo prosim. Evo, peva nekam. Ajde, greva. Laboratorij. Živjo. Zdravo. Andreja. Zdravo. Andreja, lepo prosim. Evo, Andreja. Jonas ima en zelo dober aparat. Nexus. Ja, to je še delo vsak dan. Ja. Telefon. Jaz sem tudi Nexus, pa svoj testi. Aha. Ta pač malo drugačna oblika. Kjer je pa ta? To je tudi isti telefon. Samo? Samo to je prav testna varianta. Aha. Še ni, to je neke vrste prototip? Prototip je to, ja. Dajte na mer! Evo. Sam ga sebe vidim. Živjo. Hudci, okej. Deluje angleško, v redu. Phone setup in ready to use. In standardi, ne, KitKat, Google. Čakaj, najprej, ok, nimam nič Apple podprtih, tole je moj homescreen, tole so aplikacije. Dva, lej, Noble. Ja, malo drugačen je način.